Jaz sem prvo na črno mislil emigrirati v Italijo. V Gani so bili na oblasti vojaki. Slovenija je prišla k meni. Všeč mi je v Sloveniji to, da je mir. Lepi fant. Tle ljudje imajo bistveno več ekonomske rezerve. Ona ni migrantka, ona se rodila tukaj. Ne mora reči tukaj ali tam. To je tujina, ne? Ti moraš iti iz Slovenije.